Občina Krško se je s podpisom konvencije pred 2 letoma zavezala k trajnostni rabi energije in zmanjšanju njene porabe za 20% do leta 2020. Notri smo dali ukrepe, kje bomo zmanjšali, se pravi javne stavbe, javna razsvetljava, promet, je pokazal tako, da je realno, da občina lahko doseže do leta 2020 26% zmanjšati te izpust. V občini Krško letno obremenijo ozračje s 65 tisoč tonami ogljikovega dioksida, od tega veliko prispevajo kurišča. V Gen energiji so izdelali študijo daljinskega ogrevanja Krškega in Brežic iz nuklearke. Trenutne grobe ocene kažejo, da bi to stalo 52 milijonov evrov. Za uporabnike bi bilo tako ogrevanje cenejše od drugih virov. Sama cena bi bila zelo konkurenčna, to pomeni manjša kot velika večina vseh obstoječih sistemov, predvsem pa manjša kot vsi novi sistemi, ki predvidevajo zamenjave obstoječih sistemov. Ki jih bo treba menjati zaradi zastarelosti, dodaja Bergant. Toplota, uporabljena v sistemu ogrevanja, ni radioaktivna. Ta voda, ki bi krožila od elektrarne, se pravi od tega prenosnika, teh prenosnikov toplote do samih porabnikov, bi bila fizično ločena od samih jedrskih sistemov in to večkratno. Če bi se Gen energija v sodelovanju z občinama odločila za gradnjo toplovoda in če bi dobil projekt podporo na državni ravni, bi ga lahko uresničili v 4 letih, ocenjuje Bergant.